Ime mi je Žiga Cvitar, sem tretji najmlajši vnuk Frana Cvitra in zagotovo so delo in nazori Frana Cvitra vplivali deloma tudi na moje delo. Tukaj gre predvsem za njegove poglede na nujno temeljitost v znanstveno-raziskovalnem delu, nujnost po razgledanosti po domači in tuji literaturi. Predvsem pa gre tukaj tudi za njegovo izrazito naklonjenost interdisciplinarnemu delu in izrazito sorobna stališča glede interdisciplinarnega dela. Skratka, če se ukvarjamo s problemom, ki je na meji dveh znanstvenih disciplin, ni važno znanstveni, katere discipline se s tem ukvarja, ključno pa je, da ima ta oseba kompetence na področju obeh disciplin. Ne? In še nečesa se lahko hitro naučimo iz življenjske poti in dela Frana Cvitra in to je, kako pomembna so mednarodna usposabljanja, gostovanja na tujih inštitutih. Če pogledamo njegovo disertacijo, torej njegov način obravnave mest in meščanstva na Kranjskem v srednjem veku z njegovimi poznejšimi razpravami o zgodovini mest, trgov, meščanstva na Kranjskem v srednjem veku, lahko enostavno vidimo, kako pomembno je bilo zanj poznejše usposabljanje. Da mislim, da se, tega lahko, da se iz tega lahko nekaj naučijo tisti, ki danes dvomijo o tem, zakaj je pomembno, da imaš za neko rehabilitacijo nekaj mesečno izposabljanje. Jaz sem Matjaž Cvitar, najstarejši sin Frana Cvitra. Sem po poklicu zdravnik, zdaj kot zdravnik upokojen, še vedno pa predavam medicinsko etiko in pravo na Univerzi v Mariboru. Svojemu očetu dolgujem eno nenasitno radovednost glede vseh vprašanj v tem svetu. Poskušam se držati čim bolj široko, kar v naši družbi ni vedno sprejeto z razumevanjem, da pišeš o stvarih, ki so izven tvojega ožjega področja, ampak takšen je bil oče in takšni smo tudi njegovi otroci. Sem Anja Dular, hči Frana Cvitra. Študirala sem arheologijo, kasneje sem pa pač pristala med starimi knjigami. V Narodnem muzeju Slovenije sem bila zaposlena v knjižnici, in sem se začela ukvarjati s temi starimi tiski, kar pa se v modernem zgodovinopisju tudi imenuje arheologija knjige, tako se pravi, da nisem šla daljš od svojega osnovnega poklica, niti ne po metodologiji, niti ne po gradivu, samo tam so artefakti, tu so pa knjige. Je pa mogoče zanimivo še to povedati, da smo mi vsi trije šli vsak čisto v svojo smer. To je najbolj tudi rezultat pogovorov z očetom, kajti dopuščal nam je veliko svobode v mišljenju in v razmišljanju. In tako smo si našli pač vsak svojo smer, čeprav pod isto streho. Sem Tomaž Cvitar, najmlajši sin Frana Cvitra, rojen, ko je imel on 56 let, se pravi nedvomno Benjaminček. Kljub tej izjemni časovni razliki pa je oče izjemno vplival name. Sam delam sicer na področju astrofizike, učim na fakulteti za matematiko in fiziko, pa vendar njegov vpliv je pravzaprav moj pogled na svet, pogled, kjer razmišljam tako, da je treba predvsem lastno glavo vrednotiti dejstva, da je treba ta dejstva vrednotiti na osnovi podatkov, na osnovi virov in da pravzaprav pri tem ni nič narobe, če kdaj premaknete kakšno mejo, če vam seveda to občasno kljub samo uspe. Se pravi nek pokončen, samostojen, moralen pogled na znanost, pogled na učenje, na delo študenti, kjer verjamem, da enako kot on si pač v svojih skromnih zmožnostih prizadevam, da bi tudi študenti mislili z lastno glavo in s tem pravzaprav nekaj prispevali k celotni družbi. Sem Matevž Dular, vnuk Frana Cvitra. Ukvarjam se s popolnoma drugimi stvarmi, kot se ukvarja moj dedek. Sem strojnik, delam na fakulteti za strojništvo, kjer sem redni profesor in moja
glavna skrb so mehurčki. Če sem kaj odnesel od deda pa od njegovih idej, težko rečem, ker me na njega vežejo predvsem otroški spomini. Jaz sem vsak popoldne v bistvu iz šole prišel direktno k njemu v stanovanje, ker sem potem čakal, da me starši poberajo. Časa si, da bi tako rekel, zares si ga ni nikoli vzel, ker je vedno delal, kar se jaz spomnim. Tudi tega sigurno nisem po njemu prevzel, vedno je bil v obleki oblečen, v kravati, v čevljih. Kar sem od njega potegnil, če tako pogledam, je zelo rad kavo pijem. Mizo imam mogoče še malo bolj razmetano, kot jo je on imel. Na izlete nismo hodili, edini izlet, kakor se jaz spomnim, da smo kadarkoli kamor šli, je bilo v Belo cerkev za 1. november, verjetno, ne vem točno. To smo hodili vedno. Drugače smo pa tudi tako počeli velikrat stvari, ne vem. To se pravi, jaz sem bil v začetku osnovne šole, sva igrala šah, a mi je pustil zmagati ali ne, ne vem. Nikoli pa ni pustil, da bi imel kakšno figuro mno na začetku, to se spomnim. Tarok smo tudi igrali velikrat. Zelo je bilo znana ena knjigce za tarok, kjer se je pisal vedno. Zelo stroga so bila pravila pri taroku, ni bilo radicev. Vse točke se je štel, ni bilo zaokroževanja, tako da to je bilo zelo natančno. Teh stvari se dobro spomnim.